Po zbranih podpisih podpornikov se bo za vodjo novomeške mestne občine potegoval že četrtič. Župansko delo opravlja že skoraj 8 let. Jaz verjetno nisem neznanka, ljudje rezultate vsak dan vidijo, jih občutijo. Tudi ljudje, ki so okoli mene, ekipa, so znani. Predvsem sem ponosen, vesel, da so to posamezniki, ki ne iščejo v politiki nekih koristi, ampak so res pripravljeni nekaj svojega časa, energije vložiti v to, da bomo imeli res kvalitetno okolje za bivanje in za delo. Predstavila se je tudi lista Gregorja Macedonija, ki bo kandidirala na volitvah v občinski svet. V tem mandatu jo zastopa 10 občinskih svetnikov. Tudi vnaprej, v novem mandatu, si želimo tako dobrega rezultata in seveda absolutno konstruktivno mnenje tudi ostalih svetniških skupin, sodelovanje, tako kot je bilo v preteklih dveh mandatih. Želimo si sodelovanje naprej odprto in konstruktivno. V dobro mestne občine Novo mesto.